Lepo pozdravljeni, spremljate oddajo Gost tedna. Zakorakali smo v jesen in čas je za novo sezono, tudi to na valovih ETV televizije, in razkrili vam bomo različne teme. Zadnja leta so v središču priseljevanja tujcev, tujih državljanov v Slovenijo, predvsem tistih iz Sirije, pa tudi preseljevanja oziroma izseljevanja Slovencev v tuje druge zahodne države. Vendar je pa skupno vsem njim nekako želja po boljšem življenju. Migracije pa kljub vsemu niso nikakršna novost. Prav zato smo v goste povabili Irino Gušina, ki prihaja iz Samare v Rusiji. Dobrodošla. Zdravo. Od nekdaj si bila zavezana glasbi, vendar pa si sanjala o tujih, drugačnih, neznanih, novih svetovih in preobrat doživela, ko si dobila povabilo za odhod v Slovenijo. Si takoj začutila, da je to tista tvoja priložnost, ali pa si nekoliko razmišljala, če je vredno oditi? Nisem razmišljala. V bistvu res jaz vedno čutim eno potrebo, eno želje, eno močno želje po raziskavanju nečesa novega. In prej ali pa slej jaz bi šla v Slovenijo ali pa kam drugam zaradi tega, da nekaj v meni išče novega. Ne da bi kje drugje živela, ampak da bi videla svet, da bi v svetu tudi prinesla nekaj svojega, nekaj to, kar jaz dobro znam. Te je ta izkušnja obogatila? Ja, seveda, seveda. Na kakšne vse načine? No, vsaka izkušnja me je obogatila, tudi stike z ljudmi, tudi stike s publiko. Sem ugotovila, da je svet še večji, kot sem si ga predstavljala. In jaz še zdaj rada potujem, rada raziskujem nove kraje, ki nisem še bila. In povsod najdem veliko lepih stvari. Predvsem to so ljudje, ki so prijazni, ki so prijazni. Kar precej si tudi sicer potovala po svetu. Ja, skupaj z družino smo prepotovali celo Evropo. In to pa še ni cel svet. Pa Slovenija se je izkazala drugačno od pričakovanj? Ja, v bistvu takrat, ko sva odločala s soprogom, da bi šla v Slovenijo, nisem nič pričakovala, sem pa bila zelo pozorna na to, kaj jaz nesem. Kaj jaz prinesem v tujo deželo, s čim pridem. Mene je to vedno zanimalo in še zdaj me zanima, kaj jaz dajem ljudem. In sem bila zelo, zelo pozorna na svojo glasbo, ki jo izvajam, na način, na interpretacijo. Veliko sem dala na to, da bi naredila take skladbe, da jih ljudje razumejo preko neverbalne komunikacije, brez informacij, ampak preko glasbe, preko občutkov. In mislim, da sem tega dosegla, deloma seveda se še učim. To je to, predvsem to me zanimalo, kaj jaz nisem. Je to enako kot takrat, ko si prišla v Slovenijo? Ja, po moje to je za vedno, za skozi. Skozi bom živela, vedno bom razmišljala, kaj lahko še dam. To ni pomeni, da sam dajem, da sem ena žrtev, sploh ne. Sploh ne, ampak gre za izmenjavo. Ko jaz dajem ljudem nekaj lepega, nekaj, ki je njim pomembno, ki v njih zbudi kakšne občutke, me vračajo tudi. In to je izmenjava, ki mene obogati in obogati sogovornika ali pa poslušalca, gledalca. In to je to, zaradi tega se je splačalo. Kdaj pa je prišel tisti trenutek, ko si se začela tudi sama vključevati v slovensko družbo in seveda tudi sprejemati slovensko kulturo? No, mi smo prišli z glasbenim projektom Mira Roma. V bistvu najprej smo bili duet in je bila potreba po razumevanju, da dostopamo ni samo do čustev, ampak tudi do razuma, tudi do ljudi, da pridemo v stik in uporabimo tudi nekaj tega,
ki jim je blizu. Kaj pa je blizu? Jezik seveda. Seveda jezik, ki vsebuje vso kulturo, občutki. In sem se začela učiti jezika, da pridem v stik z ljudmi na odru. Smo pripovedovali z odra, smo pa učili kakšne slovenske pesmi. To je to. Se ti zdi pomembno, da sprejmeš in razumeš ter se učiš jezika v državi, v kateri si? Meni se zdi zelo pomembno in to bi moralo biti čisto od začetka. To ni pomeni, da bi zavrgal svojo kulturo, da bi odpovedal stvarem, ki si jih vajen, ker to je vzgoja, to je tvoja inteligenca, tvoje bistvo. Ampak se je treba vedno naučiti nečesa iz tega okolja, tako jaz mislim, iz tega okolja, kam prideš. Da se vživiš v okolje, da začutiš njihove potrebe, njihove želje, njihove emocije, da jih razumeš emocije. In najlažje se učiš tega, ni samo prek jezika, ampak prek tudi poezijo in literaturo. Prek poezijo, preko glasbo. In jaz to uporabljam kot eno povezavo med mano pa publiko. Omenjaš literaturo, kateri slovenski pesniki ali pisatelji pa so ti še posebno pri srcu? Posebno mi pri srcu, tudi ne znam razložiti, zakaj Feri Lajnšek, ki ga berem in tudi včasih uporabljam tudi v svojih predstavah kakšno besedilo. Kaj Tanković mi je všeč, ampak je več ali manj depresiven. Tako, kar nekaj jih je meni všeč. Morda Feri Lajnšek zato, ker je tudi veliko njegovih pesmi uglasbljenih. Njegove pesmi so polnozvočne, jaz bi rekla. Njegova poezija že vsebuje glasbo. Nekaj noter v celicah, v tej zgradbi je pa že glasbena struktura. In z več ali manj domišljije se da tudi zapeti. Ja, ampak jaz se zahvaljujem močno Feri Lajnšku, da sploh obstaja. Meni je odkril nov svet slovenske poezije. Jaz uporabljam to tako. Imamo kar nekaj projektov, ki so samo ruske romanse, samo ruske skladbe in potrebujemo nekaj, da povežemo z slovensko publiko, povežemo z vsebino. In nekatere pesmi, tudi od Prešerna, tudi Prešerna sem veliko uporabljala, naredim tako, da zapojemo rusko romanso in pol pesem v slovenščini, ki ima približno isto vsebino. Ja, in to nastaja taka poetična glasbena predstava. To sem delala s Saško Kolarič, pa tudi z drugimi, z Edito Garčevič, tudi z drugimi pevci. Poetično glasbeno predstavo. Eno od takih predstav smo namenjali 25. obletnice veze Slovenije in Rusije. Veze, ni veze. Odnosov, mednarodnih odnosov. 25. obletnica je bila lansko leto. In lansko leto je v Moskvi išla knjiga France Prešerna Življenje in ustvarjanje. In to smo združili skupaj v enem projektu, pesmi Prešerna, pa ruske romanse, ki jih zapela slovenska pevka Saška Kolarič. Tudi zapela je kar nekaj lepih slovenskih pesmi in je bila krasna predstava, krasna. Ampak kako pasal noter Feri Lajnšek? Ja, res je, res. Je bilo vse, čisto vse, skoraj vse je bilo Prešeren, ampak Lajnška pa kar nekaj, kot ena zvezda, kot ena čisti izvir. Tako zelo lepa predstava je nastala. V Moskvi je bila izvedena, pa je bila izvedena tudi v Ruskem centru znanosti in kulture in v Škofji Loki. Slovenija je nekako, če primerjava z Rusijo, precej manjša država.
Pa vendar imamo kar nekaj poetov, ki so zelo priznani, zelo dobri. Kako sicer bi ti primerjala kulturi obeh držav? Sta primerljivi? Tudi mi imamo depresijo. Ja, to jaz ne bi znala v dveh besedah povedati. Vsak pesmik, tudi od znotraj države, vsak pesmik je drugače, vsak ima svoje sporočilo in težko primerjam. V bistvu jaz ne poznam toliko slovensko književnost in poezijo, da bi resno se vzela tako, da bi debatirali o tem, da bi o tem razpravljala. Ampak povedala bom, da tudi pomembno, da poznaš jezik na takšnem nivoju, da lahko razumeš vsebino, lahko razumeš sporočilo, ki je hotel avtor. Pa glede na število umetnikov, ki so prisotni v Sloveniji in denimo v Rusiji, je nekako primerljivo? Ja, veliko. In s časom jih več in več in več. Mogoče zato, da obstaja ena taka smer ustvarjanja in vsi mislijo, da ustvarjanje to je prepevanje in igranje. Ampak ustvarjanje je lahko povsod, lahko kjerkoli si ustvarjalen. No, mogoče pa tudi ta želja po izražanju najlažje je preko umetnosti, preko slikarstva, preko poezije. Vsak drug je lahko pesnik, vsak drug je lahko pevec. Ampak jaz mislim, da to je človeška narava. To je človeška narava, ki jo ni mogoče zapreti. To pa, če boš za nekaj časa zaprl, potem pa kar izbruhne. Jaz imam kar nekaj takih izbruhov v svoji praksi, ko pridejo k meni, jaz poučujem solo petje za odrasle in pride človek, ki od otroštva se želel, da bi bil pevec, da bi pel, ampak šel je študirati ekonomijo ali pa ne vem, karkoli, ki nima veze, ali pa zobozdravstvo in potem ta njegova pot poteka čisto v redu, ima hišo, ima družino, ampak nekaj manjka, nekaj hoče, nekaj od znotraj, en motor se poganja in potem pride k meni pa reče, dajmo probati. In potem, ko nekaj časa vztrajamo, seveda to ne gre takoj, ampak potem krasno. Krasno, da se človek začuti samega sebe, kot bi postal bolj popoln. In to je zelo pomembno, da je človek se čuti popolnega. Jaz na tem delam, jaz s tem zdaj ukvarjam in uspevam, in res imam kar nekaj takih lepih primerov, da so ljudje usrečeni s tem. Ja, nazadnje umetnost stik s samim sabo. Ja, stik sam s sabo. To ni pomeni, da imaš, veš, kaj je to Rembrandt, veš, kaj je to, pa kljukca, bil si v enem muzeju, bil si v drugem, to si videl in to je to. Ne, to ni to. To, da razumeš tole. Jezik umetnosti je pa tudi človeški jezik. Če se vrneva še malce k temu govornemu jeziku, se ti zdi, da razumevanje jezika odpira vrata, se pravi, gre za neko spoštovanje v smislu sprejemanja tujega, v tvojem primeru si sprejela slovensko kulturo, slovenski jezik in potem morda so lažje ljudje okoli tebe sprejeli tudi rusko kulturo in ruski jezik. Ja, kar se tiče jezika, ja, to je pot. Ampak takrat, ko sem odločila, da pridem v Slovenijo, jaz mislila, da to je moje poslanstvo, da bi nesla rusko kulturo do človeka iz druge kulture. V bistvu, da združujem kulture, no, da združujem kulture v tem smislu, da začutimo nekaj skupnega. Da sem pa take narave in to je moje poslanstvo, to sem si jaz zastavila tako kot svojo nalogo. In ni drugega poti, kot da začneš učiti jezik, kot da začneš učiti jezik, spoznavaš kulturo, doživljaš
ni samo na zunanje ogleduješ, pa opazuješ, ampak se vživiš, posvetiš temu nekaj časa. In to se splača, to se splača, ker potem dobiš odmev od stranke, od publike, dobiš tak lep odmev in čutiš, da smo vsi eno. Da si morda nismo tako zelo različni, kot mislimo. Ja, to je pa čudovita stvar, da smo res absolutno vsi različni, ampak v ničem smo pa podobne, v ničem, da smo ljudje. To jaz si znam razložiti tako na kratko. Jaz bi lahko filozofirala na tem. No, to pa gre za občutki. Gre za občutki, ki so tudi zelo pomembni. Ni samo informacije. Lahko jaz informiram in to ni daje takega vtisa, pa ne ostaja za dolgo časa. To je samo informacija. Ampak takrat, ko jaz naprimer delam kakšne prireditve ali pa poučujem ruski jezik za Slovence, jaz poskušam dajati tudi preko kulturo, preko petja. Na mojih tečajih tudi pojemo, pa igramo, pa poezija. In poskušam preko vso to sporočiti, da ni samo se naučijo teorije, ampak začutijo. Pa tudi verjetno, da je jezik nekaj živega, kar živi vsakodnevno. Ja, pa se razvija in tako lepo, ko najdeš skupne korenine, naprimer od kakšne besede, ki isto pomeni v Rusiji, isto pomeni v Sloveniji, kaj to pomeni, da so ljudje razmišljali približno enako, da smo vsi Slovani. To je lepa misel. Lahko navedeš kakšen primer? Primer? No, to bi morala pripraviti res. Ker jih je veliko in zdaj se meni začelo mrgoleti po glavi. Kje pa bi sicer rekla, da je ruska kultura, na katerem področju je najbogatejša? Po tvoji oceni, seveda. Meni se zdi, da je kultura bogatejša v ljudeh. In zelo prikrajšana zdaj trenutno v popkulturi, ker gre zelo površinska raziskava kulture. Ampak se zahvaljujoč drugače prejšnjemu sistemu, smo bili pa tako vzgojeni, da smo tudi spoštovali narodno kulturo, etnokulturo. In smo imeli tudi različne ansamble. To ni samo folklora, poskakavanje, ampak gre za resne stvari, za raziskave, za obrede. In imeli smo domove kulture, ki se je to razvijalo. Imamo tudi to na akademiji, poučujemo etno. Tudi jaz sem tudi izobražena etnografinja, v bistvu en del mojega poklica. In potem se ohranja ta kultura med ljudi, ne gre na pop sceno, ker je pop scena, zdaj veste, kaj je, ne? Ampak ostaja med ljudi in še vedno ima publiko, ima svojo publiko, ima svojo sceno in to je njeno bogatstvo, da se ne bo izgubila. Ja. Za primerjavo s slovensko kulturo sem pogovarjala z enim strokovnjakom, je pa tukaj drugačna slika. Z Janezom Jozefom iz Škofje Loke sem se pogovarjala in sem bila res presenečena, da je zelo drugačna slika tukaj. Sama si iz Rusije odšla v času Ruske federacije. Nam lahko na kratko orišeš to politično situacijo? Ja, v bistvu jaz nisem politik in nisem mislila, da bi kdaj šla v politiko in ne zanima me, ampak res je situacija bila takšna, da tiste politične dogodke, dogodiščine, nezgode se pokazale predvsem na ljudeh.
Ja. Takrat sva ustvarjala s soprogom lep duet, krasen program, zelo, zelo zanimiv program, ampak to ni bil čas, da bi ta program pokazali ljudem, ker ni bilo denarja za kulturo takrat, je bil pa denar za preživeti in smo igrali velikokrat za našo ljubo, inteligentno publiko zastonj, služili denar smo pa za denar na kakšnih prireditvah, ki so plačane. To pa ni bilo veliko. Ja, res je, to bilo takrat čudno in veliko ljudi takrat odločilo, da ne bo ukvarjalo z tem, kar imajo radi, ampak bodo služili denar. Veliko ljudi je odločilo za preživetje, za denar in kar nekaj mojih sošolcev so šli stran od tej poti. Čeprav so bili zelo nadarjeni, ampak so šli pa stran. Samo da to, da morali preživljati družine, da morali preživljati starše, sebe in šele potem v kakšni prihodnosti, ko bo nastala mogoče enkrat, potem si bodo privoščili, da bodo spet ukvarjali s svojo dušo. No, tvoja pot je precej drugačna. Poučuješ ruski jezik, sodeluješ z Ruskim centrom znanosti in umetnosti, vodiš svojo skupino, izvajaš delavnice, predstave, izdala si tudi ploščo s skupino Ruski talisman. Ja. In tako naprej. Teh dejavnosti je res zelo veliko, vse se dotikajo umetnosti. Mnogi od tistih, ki so svoje življenje začeli graditi v neki drugi državi, se pravi nerodni, nimajo možnosti ukvarjati se s tem, za kar so se izšolali. Ti si sledila tej poti in zelo dobro ti gre. Je pa najbrž težko. Je mogoče še težje kot nam, ki smo rojeni tu? Ja, seveda težje, seveda. Jaz ne obsojam ljudi, ki počnejo druge stvari, to je njihova odločitev. Moja odločitev je bila taka, ne glede na to, kar je naokrog, jaz bom ostala jaz in se bom jaz izboljšala, razvijala in prišla v stik z ljudmi in bom našla svojo publiko. To sem mislila zase, ampak za drugih pa jaz ne morem obsojati. Vsak človek si odloči sam, kaj bo počel v življenju. Verjetno si imela na tej poti tudi kar nekaj izzivov, morda ne tako najlepših, ampak si vztrajala, zato je najbrž potrebno biti kar močan. V bistvu jaz sem imela že od začetka dobre feedbacke. Odlične. To so mi dali tak pogon naprej. Ta publika, ki sem imela v teh časih, ko se je zveza razpadla, se je publika tudi razdelila. Ljudje, ki bi res tudi v teh hudih časih bi poslušali glasbo. To so krasni ljudje. In oni so nam dali pogum, oni so nam dali napotki za napot, pa svetovali, da gremo mi naprej, da raziščemo svet, da nas vidijo, da nas poznajo. In tudi nekaj znanih ljudi, od znanih ljudi v Rusiji so tudi bili na naši strani in to so dobra priporočila. To so dobra priporočila in potem to nas je še nekaj časa nam dajalo energijo. To. Pa tudi tukaj smo našli, tudi tukaj smo dobili tudi take feedbacke od Slavka Avsenika mlajšega, od Antona Poljaniča, ki je bil naš menedžer. S Slavkom pri Helidonu smo pa posneli ploščo. Pa toliko lepih besed, toliko žarečih oči, to pa ni pozabiš. In v hudih časih se opiraš na to. Jaz to počnem. Se opiram na to, da je pač nekdo rekel, nekdo se je razjokal, nekomu sem odprla srce in to je to, to je zlato. Zaradi tega je vredno delati. Če človek nima nobenih feedbackov od nazaj, od zdaj, od
od svojega poklica, potem je pa težko, potem pa res mogoče brez veze. Brez veze. To je tisto, kar si pravzaprav zapomnimo. Ja, to zapomnimo, to je v občutkih. Jaz nimam točno, ne spomnim se točno, kakšne so bile besede, ampak pomnim ta občutek, pa žareče oči, tega pa ne moreš pozabiti. In seveda veliko sodeluješ tudi s slovenskimi glasbeniki. Ja. Slovenski glasbeniki so zelo nadarjeni. Jaz bi rekla, da so za razliko z ruskimi, ne bom nič primerjala, to ni za primerjavo. Meni se zdijo junaški, ustvarjajo glasbo, lepo, fajn, ustvarjajo, vmes pa še delajo nekaj drugega. To je pa zanimivo, kako jim lahko gre to vse skupaj. Pa ni slabo. En ima agencijo, druga ima tam, naprimer, privaja, poučuje, tretji ima eno logistiko, firmo, ampak igrajo glasbo, pojejo, zabavajo ljudi in še vedno to počnejo. Jaz to občudujem. Jaz pa ne bi mogla. Jaz ne morem, ko jaz grem v drug posel, ki nima veze z glasbo, s kulturo, jaz se v ta posel poglobim in potem težko nazaj. Ni prostora za oboje? Težko. Ja, drugače jaz počnem, zdaj poskušam početi in bom počela naprej. Vse, kar je povezano s rusko-slovensko kulturo, z glasbo, z dogodkami, s prireditvami, jaz bom to počela. In upam, da me bo uspelo naprej. Vse, kar je v kulturi. Pa poučevanje ruskega jezika. Jaz imam pa že 15 let izkušenj poučevanja ruskega jezika in se izobražujem tudi. Tako da ta dva konjička me peljajo naprej. Kako pa je bilo biti v Rusiji s skupino Slovencev? To je pa en moj najljubši konjiček. Ker si namreč eno skupino tečajnikov peljala v Rusijo. Ja, to je Ljudska univerza za tretje življenjsko, to je univerza za tretje življenjsko obdobje v Škofji Loki. Krasna ekipa, krasna. So se učili ruskega jezika nekaj časa in ta moj način, ki ga jaz znam, nekaj prinesem, nekaj pa peli smo, pa ene igrice igrali, igre dramske, prizor, ene prizore, pa tudi nastopali smo v Ruskem centru znanosti in kulture, so bili pa vsi tako navdušeni, so vsi tako padli noter v to kastrolco, da niso mogli več ven in potem so odločili, kaj pa tle počnemo, dajmo v Rusijo. Ja, in smo odločili, da gremo pred lanskim, je to bilo septembra, smo šli pa kar za 3 tedne. A si predstavljate, ena skupina penzionistov za 3 tedne in smo sodelovali z eno firmo v Sankt Peterburgu, ki nam je naredila čudovit program, da smo bili zaposleni vsak dan najmanj na 3 lokacijah smo bili, pa ogledovali, pa tudi učili ruskega jezika in to so bile krasne izkušnje. To se še zdaj spominjamo, od tam smo prinesli najlepe vtise, pa tudi fotografije in še zdaj o tem pogovarjamo, še zdaj bi lahko, vsak od teh udeležencev bi lahko zdaj imel predavanje v Sankt Peterburgu, ker smo gledali zelo veliko. To bodo zapomnili. To ruto smo pa kupili tam. To je ruta iz Sankt Peterburga. Aha, torej je ruto, ki jo imam na sebi? Ja. Torej ta je nekakšen spomin na to potovanje? Ja, bolj pred koncem potovanja smo razmišljali, kaj naj prinesemo iz Rusije in vse, kar smo občudovali, vse, kar nam bi bilo za dalj časa za zapomniti. Vse ženske so kupili kar nekaj rut, zase pa za prijateljice, ker ruta je pa res nekaj posebnega. Ona je iz volne, iz čiste volne, zelo, a je topla? Ja, seveda. No, vidiš.
iz čiste volne in zelo skrbno poslikana. To je avtorski vzorec, skratka, to je unikatna ruta, ker nekaj jih je takih. Ja, in pa sladkarije so prinesli s sabo, rute, kar nekaj teh lutk, ki se jim je babuška Matrjoška, to ni babuška, Matrjoška. Matrjoška in tega pa najmanj, ampak veliko knjig, veliko takih stvari, ki so lahko potem na očeh, ki jih ni poješ pa pozabiš, ampak jih imaš nekaj časa pa imaš za spomin. Pa ogromno slik, 1000 slik. Tako. Kar pestre dogodivščine. Katero državo pa ti danes smatraš kot svojo? Rusijo ali Slovenijo? O tem sem razmišljala, ja. Sem začela razmišljati takrat, ko mi je mama rekla, a boš ostala živeti tam. Pravim, ne, kako pa, sem doma v Rusiji. Pa pridem v Rusijo, pa pravim, no, sem prišla domov, kaj naj počnemo. In potem sem ugotovila, da obe države je moj dom. Ampak dom je lahko še večji, dom je lahko cel planet, konec koncev. Dom je to, kjer se varno počutiš. Dom, to so zidove, streha, kjer se počutiš varna, sprijeta. In jaz se čutim sprijeta v Sloveniji. Ampak sem sprijeta tudi v Rusiji, komaj čakajo, da pridem, pa me že zrihtajo kakšen nastop. Ja, letos sem nastopala kar na 2 festivalih, pa 3-krat na Sešnih nastopala. In to je to. Jaz se čutim kot doma in tu in tam. Lepo, torej imaš 2 domovini. Ja, imam 2 doma. Kaj pa najbolj pogrešaš iz Rusije? Pogrešam resno pogrešam Volgo. Jaz sem rojena na Volgi. Volga je reka velika, tam, ki je naše mesto, je plaža. Imam tudi slike. Tam, ki je mestna plaža pa promenada, je širina Volge malo več kot 3 kilometra. Tako. In predvsem pogrešam, da plavam, znam, da zaplavam za dolgo časa, pa večer lahko sedim v vodi pa gledam odmev, sončni odmev, kako je to lepo. To pogrešam. Ampak mest za plavanje je tudi v Sloveniji kar precej. Kje ti je najbolj všeč? Nobenega takega ne poznam. Tukaj ni nobenega za primerjati. Voda v Volgi je drugačna. Jaz imam tak občutek, ko se prvič zaplavam, jaz imam tak občutek, kot da bi se sčistila energetsko. Je drugačna voda, pa bolj mirna. Kje naj tukaj zaplavam v Sloveniji? Razen morja, ne. Morje je morje. Pa Kolpa? Kolpa? V Beli krajini? Kolpa. Je pa no, seveda hitra. Ni široka 3 kilometre. No, saj ni plavam 3 kilometre, ampak to plavam bolj počasi. Pa na dolgo, na daljšo razdaljo. Tukaj je edina možnost, da si naredim daljšo razdaljo, da zaplavam preko toka v eni take strmini, ki skozi teče in jaz se trudim, pa sem skozi na enem mestu. To je hecno. Ampak to je pa samo za fizično plavanje. Ampak plavanje je pa nekaj, to je ena meditacija drugače. Da plavaš in čutiš, jaz se v vodi varno počutim. Kot v maternici, kot da bi bila doma, da me gunca in se lahko uležem na vodo. Kje se lahko tle uležem na vodo? V Kolpi pa ne, zagotovo ne, da me ne bo odnesla. Pa imaš v Sloveniji kakšen poseben kotiček, ki ti je še posebno pri srcu? V Sloveniji? Seveda ni nujno, da je v vodi ali na vodi.
Zame je to pomembno. Zame je to pomembno. Zelo rada Soro tam, kjer sem doma. Jaz imam 3 koraka do kopališča in meni je ta kotiček res nekaj posebnega, ki je Sora dela ovinek in tam je bolj globoka voda, lahko tam tudi zaplavam. Zelo mi je všeč Žužemberk. Če ne bi živela v Škofji Loki, bi živela v Žužemberku. Z Žužemberkom sodelujemo že več kot 10 let. Sodelujemo s srednjeveškim društvom, s turističnim društvom. In s svojo glasbo sem bila tudi del njihovih prireditev več let in imam tam tudi prijatelje in ta kraj mene zelo pri srcu. Žužemberk. Kaj pa še? Maribor mi je všeč, ampak dolgo že nisem bila v Mariboru. Dolgo nisem bila. Maribor je meni všeč, pa meni všeč. Zdaj smo šli po enih krajih, ki so tako lepe, nisem še bila. Zdaj imam načrt, da bi šla z avtom počasi, pa bi ustavljala, ker je res lepa dolina. Kje smo šli z avtobusom? Ja, to je Zasavje. Zasavje, ja. No, evo, pa še ne poznam cele Slovenije. Ja. Zelo mi je všeč Jasna v Kranjski Gori. Pa tudi Kranjska Gora. Ni čist, ampak Jasna, tam smo imeli prireditev pri Ruski kapelici, ampak meni je pa všeč ta 2 jezerca. Jasna. To je čudovito. Vse, kar je povezano z vodo. No, se da zaplavati. Sam ne moreš, ker je voda toliko mrzla. To je bolj kratkotrajna osvežitev. Kratkotrajna osvežitev, ja. Ampak res, učinek je približno tak kot v Volgi. Čeprav v Volgi ni toliko mrzla voda, ampak učinek očiščevanja je pa podoben. Jasni. No, plavanje je torej bolj kratkotrajno, tvoj obisk oziroma življenje v Sloveniji pa je kar dolgotrajno. Odlično govoriš tudi slovensko. Hvala. Spremljaš begunsko krizo. Kaj meniš o vseh ljudeh, ki sedaj prihajajo v Slovenijo oziroma tudi o Slovencih, ki odhajajo? No, v bistvu to je težka zgodba. Spremljaš begunsko krizo? Ja, deloma ne, ni čist, ampak jaz spremljam in zgodba je težka. Zakaj človek ne naredi nič, pa zapusti svojo domovino? Zakaj je ravno taka odločitev, da pusti svoje starše, svoj rod, svoje korenine, pa se nekam odpiha? Ampak ja, to razumem, ker sem sama v bistvu odpihana. Ampak jaz sem šla zato, da me je vleklo nekaj, moja ljubezen do Rusije, moja ljubezen do ruske kulture, moja ljubezen do slovanstva, do zgodovine, do raziskav. Jaz raziskujem tudi preko arheologijo, pa preko etnografijo. Mene to zanima in to me vleče po svetu. To ni pomeni, da sem zapustila svojo domovino, pa jo bom sovražila. In takih ljudi je veliko. In to razumem, to težnjo, da človek gre naprej, gre v svet, to jaz razumem in podpiram. Ne razumem pa, ko človek odhaja iz domovine, pa od tukaj začne pljuvati. Zdaj je takih veliko, kar se tiče naših ruskih emigrantov, veliko takih, ki od tukaj iz lepe Slovenije kar vržejo kakšno na Rusijo in tega jaz ne podpiram. Čeprav razumem, da se človeku, kako mora biti človeku močno sram za njegov odhod, za njegovo nedelanje, nedejanje v domovini, zato da ni naredil nič, je hotel samo uživati, pa se ni potrudil in po moje njegova duša tako trpi in zato človek postaja tak sovražen do domovine. To je edini razlog, jaz vidim. Sramota. Sramota, ki jo ima globoko v sebi, jo skriva in potem
pa se izbruhne na tak način. Lejte tam, kaj dogaja. Ne. Povsod dogaja v svetu, povsod so lahko in grde in lepe stvari, ampak kdo si pa ti? Zakaj ti je tako sram? Daj malo razmišljaj, naj bodi tih pa razmišljaj. Ampak, če je to izbruh, potem je to očitno močna sramota. Ja, zelo pomembno je najti sebe v tem svetu, kjerkoli že, in z nekim spoštovanjem gledati na svojo okolico in soljudi. Jaz upam, da boš doživela in spoznala še veliko takšnih biserov, vse od Sibirije do Jadrana, kot je naslov tvojega albuma s skupino Ruski talisman. Sicer pa, Irina, hvala za ta pogovor in obisk v studiu. Jaz pa bi še nekaj o Talismanu povedala. To je skupina, katera uresničuje tisto moje poslanstvo. To je mednarodna skupina, ki pojemo ruske in slovenske skladbe, ki dela v Ruskem centru znanosti in kulture, in jaz bi navsezadnje rada povabila nove udeležence, da preko naše pesme se naučijo tudi jezika, tisti, ki učijo jezik, tisti, ki jih zanima kultura in glasba. Pridite k nam. Pridite k nam, pri nas je lepo, pri nas imamo različne narodnosti, pri nas gledamo na vse kot na svoje prijatelje in marsikaj zanimivega dogaja. Tako da lepo vabljene. Irina, hvala še enkrat za obisk. Vam, gledalci, pa želim prijeten preostanek dneva. Ты верь по желтый цвет, ты верь по желтый цвет. Не стой, веребушка, ты воржа, не стой, веребушка, ты воржа. Становись заранною на межа, становись заранною на межа. Пушай суча ветки до зими, пушай суча ветки до зими. Широкие листья по зими, широкие листья по зими. Молодой соловей не встает, молодой соловей не встает. Перепалочка перевьет, перепалочка перевьет. Молодой соловей не встает, молодой соловей не встает. Перепалочка перевьет, перепалочка перевьет. Inteligentne rešitve in zaščita. Moč. Inteligenten in učinkovit nadzor. Mednarodni koncern z 11 hčerinskimi podjetji po Evropi. S predstavništvi smo prisotni v več kot 60 državah. Razvoj kot ples. Korak za korakom snujemo rešitve in jih povezujemo v dovršene izdelke. Moč potrebuje nadzor.